V avli občinske zgradbe je v organizaciji likovno-kulturnega društva Likodo Ormož na ogled razstava likovnih del, ki jih domači in okoliški likovni umetniki namenjajo avkciji. Zbrana finančna sredstva bodo organizatorji namenili 12, ki so v požaru v Veliki nedelji v noči 28. februarja ostali brez strehe nad glavo in praktično brez vsega. Na pomoč so že priskočile številne humanitarne ter pristojne organizacije, občina, podjetja in posamezniki. Ravnodušni pa niso ostali niti likovni umetniki. Za likovno-kulturno društvo Likodo dobrodelna avkcija ni prva takšna izkušnja. Prav tako pa ne za vsa ostala društva, katerih člani so z veseljem priskočili na pomoč. Razen članov likovno-kulturnega društva Likodo so svoja dela za dobrodelno avkcijo prispevali še likovna sekcija doktorice Štefke Cobel iz Ptuja ter likovno-fotografska sekcija občine Hajdina. Na pomoč pri organizaciji razstave pa so priskočili tudi vitezi in dame viteškega reda, red templarjev OSMTH Slovenija, Komenda Jeruzalem in pokrajinski muzej Ptuj Ormož. Način aukcije likovne razstave je že utlačen. Likovno-kulturno društvo Ormož je to že uvedlo prvič in nam se obrestovalo. So 3 načina aukcije, to je zvezek, ki se nahaja tu, v njega se lahko pišejo cene, začetna cena je 20 evrov, svaka naslednja se zvišuje, koliko se želi, za katero sliku, ki jo želi kupiti, zvišuje cenu, mora samo napisati podatke, kdo je, kaj je, da ga obvestimo. Če se slučajno spremeni njegova ponujena cena, neke tretje osebe, ki rade opet spet zdignula cenu. Lahko se licitira prek e-maila, a to je prek mojega e-maila bohumil.ripak@telling.com, navodila so dana tu na vitrini, pa tudi lahko prek Facebooka, ker bomo na mojem Facebooku objavili sve slike in avtorje z imeni, tako da se lahko tudi prek Facebooka licitira. Svaka prelicitirana slika bo na sva 3 mesta objavljena in povedana, da je presežena licitacija. To je v glavnem, samo želim, da nam čim bolj uspe ta razstava, da čim več zberemo sredstev in da svoje poslanstvo, ki smo ga začeli, ker to je že 3. aukcijska razstava, ki jo izvajamo, imeli smo za žena, imeli smo za materinski dom skupaj z vitezi iz Jeruzalema, za Sveti Jurij ob Šavnici in zdaj je to ta 3., na kateri sodeluje likovno-kulturno društvo Ormož, to je za nastradale družine iz Velike Nedelje.
Otvoritev razstave je bila tudi prijeten kulturni dogodek, v katerem so nastopile učenke glasbene šole Ormož. S svojimi pesniškimi deli pa sta se predstavila še pesnica Cecilija Bernjak, ki je tudi likovna umetnica in je za razstavo prispevala tudi svoji 2 likovni deli, ter pesnik, glasbenik, multimedijski ustvarjalec in popotnik Denis Žuran. Čez lice na prsi časa. Po licu mi spet polzi neka pesem, morda od žalosti, morda od veselja. Neka pesem me premika v neki novi čas. Prebičane misli se smejijo, novi čas se zdravi. Da čujem materino pesem, je tako kot tisti krčevit jok, ki ga moram skriti. Ljubezen je vedno zadetek, kot da ni vprašanje življenja in življenja. Vse vem, dokler ne vem, in ponavadi še ne vem, da vse vem. Bolečina v tej zmedi je enkratna. Naj že torej zdrsne pesem čez lice na prsi časa, naj eliksir sladkobe zdravi, krč v joku naj poklekne vase. Nova pesem s krikom veličastja naj venča moje misli v času, ki nastaja. Prva nosi naslov Vrtnica in trn. Raste vrtnica čudovita, le ustavi se jo in poglej. Zraven njena je zaščita, se raste trn čisto ob njej. Skupaj bivata kot eno, dokler čas ju ne loči, in če prikrade se nevarnost, trn priskoči k pomoči. Veš, brez trna ni vrtnice in brez vrtnice ni trna. Jaz sem tvoj trn in ti si moja vrtnica. Razstava skupaj prinaša 37 likovnih del in bo na ogled do 6. maja. V avli je tudi zvezek, kamor zainteresirani lahko vpišete svoje podatke in ponujeno ceno.